Zelo ištekano, se pravi 99% materijala se bo igral dejansko z akustičnimi inštrumenti. 10 let po izidu prvenca, Elevatorsi praznujejo. Vsaj polovica repertoarja bo tudi predelana za to priložnost. Z velikim koncertom v kinu Šiška in z nastopom v oddaji Ištekani. To pomeni, da bojo tudi verzije drugačne, kot so v originalu. Nekateri komadi bojo pa pač samo dobili akustično obleko originalne. Neuničljiva, funku zavezana četverica virtuozov bo na obeh dogodkih nastopila z gosti, med katerimi bodo tudi pevke Afra Tesla, Tinkara Kovač in Josipa Lisac. Elevators 10. V soboto s polno paro v kinu Šiška in v petek Ištekani na Valu 202. Ob 22.25. Okej.